Ljudska stranka je bila vedno med tistimi, ki so zagovarjali nacionalni interes, ki smo ga mi vedno tudi dosti širše razumeli, ne zgolj kot interes, da se ohranja vitalni del slovenskega gospodarstva v slovenski lasti, ampak tudi interes za ohranitev jezika, kulture, običajev in še česa drugega. To smo enako poudarjali tudi v predvolilnem času, zlasti za nekatere strateške panoge gospodarstva, kot so bančniško zavarovalništvo, energetika, infrastruktura, telekomunikacije. Mislimo pa, da je dobro in pomembno za slovensko gospodarstvo tudi, da ohranimo oziroma da ostanejo slovenski lasti nekatere največje slovenske gospodarske družbe, kot so Mercator, Krka, Gorenje in še kakšno bi lahko našteval. In mi v ničemer ne odstopamo od teh naših zavzemanj preteklosti. Mislimo, da samo napoved, če ne pomeni, da bo prišlo tudi do prodaje Mercatorja tujcem. Tudi vlada ima še možnost, oziroma država, ali pa v njenem imenu vlada še ima možnost ukrepati. Na zadnje smo bili pred kratkim priča nečemu, česar si verjetno niti teoretiki niso mogli zamisliti, da v Ameriki država odkupuje velike zasebne banke, ali pa prevzema enako v Evropi. In tudi tu mislim, da ne bi bilo nič narobe, če država odkupila ta delež Mercatorja. V skrajni točki, če bi se res pokazalo, da bo. Po kakšni ceni pa? Po taki, kot ga je prodala, ali po tržni? Vedno se po tržni kupuje in prodaja. To bi bilo škodovanje, verjetno. Zakaj? Če po tržni kupuješ, vedno kupuješ po ceni, ki se dosega na trgu. No, pa dozvanjamo ta najsnačna. Tudi nepremičnino kupiš po eni ceni, prodaš po drugi, vedno pa po tržni. Da je slabši možni scenarij, da se to res proda tujcem. Vsi upozarjajo, da je 80% življenjsko-komunalne industrije dela za Mercator. Kaj bi to pravi, da bi propadla naša industrija? Ta odstotek je verjetno previsok. Toliko življenjsko-komunalne industrije verjetno dela samo za Mercator, ampak tudi za ostale trgovce, ki so v Sloveniji. Bi pa zagotovo tudi po moji oceni življenjsko-predelovalna industrija imela določene težave. Potem bi se lahko zgodil tudi kakšen domino efekt učinek. Zato se mi zdi smiselno v teh stvarih premisliti in se pametno odločiti.